Smo tretja največja šola v Mariboru. Ta trenutek jo obiskuje 600 otrok, na šoli je zaposleno 85 delavk in delavcev. Delamo dobro, delamo, bom rekla, v presežnikih, delamo vse, kar je potrebno in še več, po drugi strani pa imamo grozljive težave za našo zgradbo. Iskreno prosimo za pomoč tako Ministrstvo za šolstvo, Ministrstvo za infrastrukturo, Mestno občino Maribor, žal za enkrat v 45 letih še nismo bili uslišani. Potrebujemo pomoč pri sanaciji pravzaprav vsega. Šolske zgradbe najprej od zunaj, tako tudi od znotraj, zagotovo pa posnetki govorijo veliko več kot jadikovanje, ženske že po defaultu bolj jamramo in zato iskreno verjamem, da nima smisla govoriti, ampak si dajte raje pogledati posnetke.